malo presenetili, da ste najedli enega, oziroma da je vas zanimala patologija, oziroma zakaj mene zanima patologija. Upam, da v teh 10 minutah bom uspel povedati, bom mogoče pa tudi prepričati, zakaj je to zanimiva stvar. Zdaj, najprej bi kar začel, kako je v bistvu se moja pot do patologije začela. V bistvu, da bom patolog, oziroma da bom hotel postati patolog pred 10 leti, tudi ko sem sedel v prvem letniku, v drugem, tretjem, nikoli zmeri bi mislil si, če bi mi kdo to rekel, da bom postal patolog, ne rekel, da bi mi glavo padlo. Ker sem bil v bistvu v gimnaziji, sem rekel, da sem med stomatologijo na koncu stik prepisal, pa med splošno medicino. In v bistvu, kaj me je vleklo na splošno medicino, je bilo predvsem ta slika. To je zalba. V bistvu, pa tukaj je ortopedija. Ne? To dvoje se je v neko skupno točko. Želel sem se biti ortoped ali travmatolog v nekem smučarskem središču, kjer bi v bistvu mogoče dopoldne smučal, popoldne bo operiral. Tiste, kje bi se ponudil. In v bistvu tudi prvo leto na faksu sem vsem prodajal, da bom patolog, da bom ortoped. Sicer biologija, no, to moram reči, biologija celice, to mi bilo en tako bom, tisto mikroskopiranje tam, tiste risal smo neke celice, da pociti, to ni bilo za me. Potem pa drug letnik pride histologija, tam so se pa stvari začele spreminjati. Najprej bi se preskrbeli, kako bom jaz to na koncu kuril tisti spit z vsemi celicami na koncu z vsemi preparati. Potem so pa s kolegi začeli mikroskopirati, v bistvu cel april pa cel maj, tako le sonce zunaj sijalo kot danes. V bistvu so cele dneve pri gor, prdanici v mikroskopirnici in v bistvu so vizno kreative. Potem pa patologija. Tam sem se pa stvari začelo v bistvu še bolj naresno. Sicer se še vedno sanjo o tem, da bom ortoped v Zalbosko ali pa nekaj drugje v nekem smučišču, ampak v bistvu sem začel ugotavljati, da brez mikroskopa, mogoče to ni zame. Ampak še vse, hočem reči, pač predstavljal sem si, da bom se zgotovo kirurg. Zdaj pa pride v bistvu prve vaje z ortopedije. Tist mesec na ortopediji sem komi čakal, celo poletje sem v bistvu se veselil, ker je bila prva stvar ortopedija. Potem pa tiste vaje niso bili ravno to, kar sem si želel. In pa v bistvu še korak dlje. Prva operacija, pri kateri sem asistiral, je bila podobna teli nek vipl, operacija pankreasa po eni uri. Najprej moram tako reči, prvih 10 minut sem bil ves vesel, ko sem izbral, da asistiral. Res. Bil sem grečan se mačka. Potem pa po eni uri sem je dol tekl, srbel me je, bolele so mi že roke, bolele so mi noge. Pri tem sem niti ni to, to je bil tako, ampak imel sem še vsega pol kuhar. Potem pa čez 2 ure so rabil zmrznjenca. In vete kaj je zmrznjenca? A vete? Če ne povem. V glavnem pošlje zmrznjenca profesor Luzarju, si ga predstavljal še zdaj v živo, kako je sedel tam na gor v pisarni. Mogoče je bil celo kavo pr simboto in takrat sem jaz rekel, ne, kirurgija odpade, jaz ne morem tega delati. In v glavnem, če si vidite tola slikca, ne, ali to, to sem rekel, jaz bi bil takole gor, sedel nekje, imel mikroskop, verjamem, da ni za vsakega od to, ampak takrat je bil moj klik v glavi. Mogoče poznate tega gospoda, gotov poznam nekoga tukaj v predavanici, a pa par oseb, ki ga tudi poznajo. Lahko povem, da včasih imel sem res smučanje in umo je največji vzornik Aaron Maier. To je res med glavnih smučarjev, ali pa Ingemar Stenmark. No, zdaj je ta gospod tukaj, Robic. Napisal je to knjigo, ki pa vsi tretji, ki ste šli čez tretji letnik, že poznate. Zdaj, na kratko bi sam povedal mogoče to, kar vsi ljudje mislijo, da je patologija dolgočasna stvar, da je patologija brezvezna. Tukaj bi zdaj nekaj srce povedal par stvari, kaj si jaz mislim, da ljudje narobe mislijo. Ko me ljudje vprašajo na morju ali kjerkoli sosedi, kaj bom pomagali, jaz sem povem, da bom patolog. In povem se ter s ponosom, ampak po drugi strani ima to bednega preukusa. Ker zmeri mi vsi rečejo, ali ne vejo, kaj sploh je to, ali pa rečejo, ti se boš itak sam zmrtvil, kaj uporiš. Pa ni, gledajte, tukaj le imam graf, če vidite, v štartu je, se pravi, letnica tem okoli 88, takrat je bilo glede na bolnišnične smrti izvedenih 15% obdukcij, da so ugotovili, zakaj so pacienti umrli. Že na koncu tisočletja je v bistvu samo še 5% vseh smrti diagnosticiranih s patologijo. Se pravi, hočem reči,
patolog ne dela več obdukcij, oziroma nekateri delajo, ampak večina patologov dela samo biopsije in v manjšem delu časa se ukvarjamo z obdukcijami. Tudi meni je bilo pri prvi obdukciji slabo, tudi pri drugi pa tretji, ampak to ni bil tak, oziroma ne bo tak problem, da ne bi mogel je čez to. In druga stvar, velikrat mi rečejo, ne, sem že tudi slišal večkrat, kaj se sekiraš sploh, oziroma patologi so rekli, kaj se sploh me vsem rekli, kaj se sploh sekirate, se nimate mene odgovornosti, se nimate pacijentov, pa ni res. Obstaja cito patologi, ki sami delajo funkcije, sami imajo svoje paciente. Po drugi strani pa tudi, ko imamo mi nekega, neko biopsijo, vidimo, da je tam nek hud karcinom, neka zelo maligna stvar, v bistvu dober, ne može biti ravno dobro bolje. Tako da tudi mi imamo na nek način svoje paciente, pa v bistvu imamo kar hude zgodbe. Tukaj imam pa še eno slikico, mogoče sam za kakak bodoče kirurge. Če slučajno kdaj povete vašemu pacijentu to in to je diagnoza, lahko kdaj rečete, da je to diagnozo postavil patolog. Ni naravno povedati po imenu, sam povejte mogoče kdaj je patolog, ker pa bojo vedno, da obstajamo. Ker večina je res ne ve, da obstajamo. Res sem, da nismo mogoče tudi popularni, kakor so plastiki ali pa ne vem, ortopedi, kdorkoli ali pa dermatologi, ampak na internetu je v bistvu, jaz pa par mojih kolegov veliko podobnih takih stvari na Facebooku sledimo in gledamo vsak dan. Imajo dobre fotke gor, dobre primere in v bistvu se tudi lahko enkega patologija ne zanima, lahko veliko nauči o tem. To je na Instagramu, če koga zanima, sam napišite patologija, pa bote vi odpovote najdi milijon takih stranih. To se pa vaje na patologiji. Imamo v bistvu, nisem sploh nikoli prijavil ali pa ne bil kakaj strani, ampak dobivamo odobraževalec take napotke. V bistvu bi lahko povedal veliko več o teh mitih. Zdaj sem zbral tukaj najkrajše oziroma najbolj pomembne. En izmed teh je tudi recimo, da delamo patologi sami in sicer v laboratoriju. Že to dvoje nekaj skupaj, v laboratoriju nisem nikoli sam. Tam je ogromno laborantov, ki ti pomagajo, ogromno laborantov, oziroma tudi milijon specializantov, specialistov, ki so za pomoč. Po drugi strani pa tudi tam le vidite pisarne na sliki. V pisarni preživiš sicer veliko časa, ker je v bistvu korak za raziskovanje ali pa za pisanje z videom, pa tudi specialisti, tudi drugi specialisti porabijo veliko časa sami v pisarni. Po drugi strani je pa v bistvu patologija ves čas učenje in ko bom jaz specializant, se bom moral učiti starejših kolegov, tako da bom v bistvu večino časa preživel takole. Starejši kolegi mi bojo razlagati stvari in ne bom sam. Ko bom enkrat na njihovi koži, bo je pa oni tisti, oziroma bom jaz tisti, ki se bom družil z mlajšimi kolegi. Tako da jaz ne vidim tukaj, da bom kdaj sam. Če ne drugega pa, če grete kdaj na kavo, tjale k silotu, zmeri vidite konzili patologov. Pa upam, da me tudi ne poslušam, da jih ne znaš kukaj. Zdaj, kaj je še ena, en moj glavni argument, zakaj patologija? Bil sem tudi na dermi, bil sem tudi na ortopedski ambulanti, pa vse se mi zdaj na nek način zanimivo, ampak še po enem dnevu sem gotovo, da ambulanta za psorijazo ali pa ambulanta za hrbtenico, že 15 primerov je bilo preveč. Patologija je v bistvu 5 let, kot da bi se človek učil od začetka, vse skupaj, in potem se v bistvu usmeriš v neko področje. Obstaja kirurška patologija, obstaja internistična patologija, obstaja neuropatologija, citopatologija, forenzična patologija in še potem naprej se v bistvu usmeriš v gastrointestinalno patologijo, v pulmološko patologijo, v gineko patologijo, karkoli, v bistvu ni imel. Tako da, kar se tega tiče, se mi zdi, da je velik izziv. In pa še na konc, veliko slišim, da je patologija dolgočasna, pa ne prilagaja specializacija. Meni se temu ne zdi tako. Tako da v bistvu tudi na začetku, ko sem bil povabljen, to predstavljam nekaj nenavadnega, jaz sem pa spraševal, zakaj je tukaj nekaj nenavadnega, meni je to čisto nekaj normalnega. Jaz se živim s tem vsak dan, oziroma bom živel vsak dan s tem. Zdaj, za konec bi samo še nekaj povedal, kar sem prebral pred kakim letom, kar je rekel nek neznan patolog. On je rekel, da v bistvu v patologiji ni velikih mojstrov, v patologiji ni velikih profesorjev, v patologiji smo le učenci. In to je v bistvu to, kar mene zanima, oziroma kar me pritegne v patologiji. V bistvu je en kup stvari, ki so še za odkrit, oziroma en kup stvari, ki se jih lahko naučiš vsak dan. Nikoli ti ne zmanjka
se pravi, materijala, da bi se nekaj novega naučil, da bi nekaj novega zvedel, da bi bilo nekaj zanimivega in to je to, kar me zanima. Je pa res, da vsak najde v svoje specialnosti prav enako stvar, tako da to je to.